Božanski večeri so kombinacija plesnega izražanja, različnih metod samonegovanja in zvočne kopeli s kristalnimi, šamanskimi in drugimi instrumenti, s katerimi spodbujamo delovanje desne možganske polovice, saj v vsakdanjem življenju bolj ali manj uporabljamo levo. Ko ustrezno spodbudimo obe, bolje uporabljamo tudi intuicijo, instinkte, smo bolj uravnoteženi, mirni v sebi. Božanski večeri so že posebej primerni za ljudi, ki imajo zahteven tempo z veliko obveznostmi. Za ljudi, ki imajo veliko razumskega dela. Ljudi, ki se jim vedno modi in hitijo od obveznosti o obveznosti. Za ljudi, ki se zavedajo, kako pomembno je, da čas namenijo sebi, ki preveč izpolnjujejo želje in potrebe drugih, sebe pa pozabijo, pa tudi za mlade mamice in nosečnice. Vsak zadnji torek v mesecu v studiu Evijana v Trzinu. Predhodne prijave so obvezne na nič2 6200 230 ali info@klepetobkavi.si.